Hi, see you in Ljubljana. S kanalom A na koncert Michaela Jacksona. Eden od naših nagrajencev je... Čestitamo! Vstopnici za mega spektakularni koncert Michaela Jacksona 8. augusta lahko dvignete na kanalu A, Tivolska 50, Ljubljana. Ljubljana, najkasneje do 31. julija. Nagrade bomo izžrebali v posebni oddaji 6. augusta, ki jo bosta vodili Katarina in Orjana. Takrat bomo izžrebali 5 vstopnic za 2 osebi in posebne izdelke iz Michaelovega Mystery kataloga. Prva nagrada pa bosta 2 vstopnici za VIP sektor. To pa še ni vse. V naslednjih dneh bomo objavili še posebna nagradna vprašanja in vsak dan razdelili 10 vstopnic. Glejte Kanal A in izvedeli boste pravila. Kralj popa je samo eden, zato ne zamudite življenjske priložnosti, ki se vam ponuja, in to ekskluzivno na kanalu A. Koncert Michaela Jacksona 8. augusta lahko dvignete na kanalu A, Tivolska 50, Ljubljana. Spektakel. Za vsako vprašanje morate poklicati znova. Število klicev je neomejeno, zadanete pa lahko le enkrat. Današnje vprašanje je... Povejte naslov zadnje uspešnice Michaela Jacksona, v kateri nastopa kot duh. Odgovor pa sporočite na posebno telefonsko številko kanala A 090-90-90. Nagrajence objavljamo dan po nagradnem vprašanju med 17. in 22. uro in to vsako uro enega. Pokličite 090-90-90 in morda boste prav vi na kraljevskem koncertu ekskluzivno s kanalom A. 6. augusta ob 20. Odgovor pa sporočite na posebno telefonsko številko kanala A 090-90-90. Nagrajence objavljamo dan po nagradnem vprašanju med 17. in 22. uro in to vsako uro enega. Pokličite 090-90-90 in morda boste prav vi na kraljevskem koncertu ekskluzivno s kanalom A. Eta vdajo, kje je Michael? Zadanete pa lahko le enkrat. Današnje vprašanje je... Ali je Michael Jackson že imel koncert v Sloveniji? Odgovor pa sporočite na posebno telefonsko številko kanala A 090-90-90. Nagrajence objavljamo dan po nagradnem vprašanju med 17. in 22. uro in to vsako uro enega. Pokličite 090-90-90. Naših nagrajencev je... Čestitamo! Vstopnici za mega spektakularni koncert Michaela Jacksona 8. augusta lahko dvignete na kanalu A, Tivolska 50, Ljubljana. Vstopnici za mega spektakularni koncert Michaela Jacksona 8. augusta lahko dvignete na kanalu A, Tivolska 50, Ljubljana. 6. augusta imamo posebno oddajo, v kateri bomo razdelili kape, majce, 5 parov vstopnic in 2 vstopnici za VIP sektor. To pa ne bo vse. Videli bomo Michaelove stare in nove spote, njegove žive nastope. V sredo ob 20. na kanalu A.